Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2017, 127 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022 za 8 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022 za 8 mm profila. Zadnji odbijač, zelo dobrem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, prav tako brez poškodb, pneumatika letnik 2022 za 8 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022 za 8 mm profila.